Živjo, en lep prestoč pozdrav. Želiš travnik, kot je recimo ta, obogatiti z drevesnimi nasadi, ki ti bodo še dolgo v prihodnosti nudili pridelke, vir življenja, pa večji stik z naravo? Drevesa v pravilni umestitvi predstavljajo najbolj trajen in produktiven element vseh samoskrbnih posesti. Ob nepremišljeni in nepravilni umestitvi pa lahko predstavljajo tudi velik vložek energije, časa in denarja ter preprečujejo nadaljni razvoj. Če želimo imeti pri sadnih dreves torej dolgoročen uspeh, si moramo najprej pogledati, kako ta rastejo v gozdu. Ful dober, ne, tole. Tukaj se zdaj z Danijem nahajava na gozdnem robu, oziroma za nami je en tak mlad gozd, ki je nastal na bivšem travniku, kjer so bila posajena sadna drevesa, tako da imamo en tak mlad gozd zaraščen zdaj med večjimi sadnimi drevesi. Ampak kar vama želimo zdaj tukaj pokazati je, da ko boste šli na svoj gozdni rob prepoznavati te vzorce, boste videli, da imamo ogromno pestrost rastlin, različnih vrst, zelo so na gozdu skupaj posajene, v bistvu je zelo taka prekomerna odvečnost, se pravi, imamo ogromno število rastlin, poleg tega se pa tukaj že dogaja sukcesija. En lep primer sukcesije lahko vidimo kar tukaj, ker vidimo, da raste lepa sadika hruške, ki so jo najverjetneje zasadili ptiči. Kar lahko vidimo je, da so na travniku, ki se je nehal kositi že nekaj let nazaj, se je začela nabirati organska masa in ta organska masa je dozaj prišla že do te točke, da so primerni pogoji za rast dreves. Ta drevesa bodo v bodoče še bolj zasenčila prostor, z svojim listjem še usipala tla in na tak način se bo skozi daljše časovno obdobje razvil en gozdni ekosistem. Mi pa lahko na travniku seveda to sukcesijo spodbudimo in s tem omogočimo hitrejši in pa bolj ciljno usmerjen razvoj nasadov. Torej na gozdnih robovih lahko predvsem opazimo, da se na teh točkah oziroma skoraj linijah stikajo travniški ekosistemi z gozdnimi ekosistemi. In to so neke meje, med katerimi se potem začnejo pojavljati elementi iz travniških sistemov in iz gozdnih sistemov, kar pomeni, da so te gozdne linije oziroma gozdni robovi tudi najbolj genetsko pestri in najbolj produktivni deli ekosistemov. Če bi pustili te sisteme, da se sami obrastajo, bi se prej ali slej vsi zarasli v gozd, ker je gozd v Sloveniji en klimaksni sistem, ki se bi razvil, če bi človeške aktivnosti opustili tukaj. In zdaj, kaj mi pri sajenju teh dreves skušamo oponašati, je v bistvu strukturo tega gozdnega roba, kjer omogočamo, da bojo imela sadna drevesa, potem tudi boljše pogoje za svojo rast. S tem bomo poskrbeli, da bodo korenine naših dreves zaščitene pred travniškimi rastlinami. Te bojo zaščitene na tak način, da so tla gosto preraščena z živimi rastlinami in pomešana z mrtvimi ostankami rastlin, kot lahko vidimo tukaj suhe trave, listje in podobno. In s tem se ustvarjajo dobri pogoji za razrast mikroorganizmov, predvsem mikoriznih gliv, ki se bojo povezale z koreninami dreves in jim omogočale boljše pogoje za rast in razvoj. Se pravi, imamo z opazovanjem narave v bistvu zelo veliko možnost, da te vzorce, ki smo jih opazili v naravi, preslikamo pri ustvarjanju naših dogodivščin. Zdaj bomo si pa pogledali še en gozdni rob, ki je pa že malo starejši, kjer je v bistvu gozd že kar konkretno spostavljen. Pa si bomo pogledali, kaj se dogaja s tlemi, kaj se dogaja z rastlinami in kako lahko ta znanja pa prenesemo na ustvarjanje drevesnih nasadov na travniku. Tukaj imamo zdaj res en čudovit gozdni rob, kjer imamo eno tako zapuščeno teraso. Za nami je pa gozd, konkretno odrasel gozd in se vidi, kako je v bistvu vso to travo zdaj dejansko ta gozd začel jesti. Se pravi, začelo so se pojavljati čist druge rastline, kot smo prej omenili pri sukcesiji in tudi tla so se začela kar konkretno spreminjati.
tla postopoma začnejo zastirati z gozdnim listjem in ostalimi rastlinami, ki niso tipične za travniške rastline. In na tak način lahko vidimo, da si gozd že vnaprej pripravlja tla, na katerih bojo kasneje rasla drevesa. Zastirke ob gozdnem robu pa ne predstavljajo samo fizične zaščite tal, ampak predstavljajo tudi habitate za različne koristne organizme, ki skrbijo za naravno ravnovesje v naših nasadih. Vzorce, ki se pojavljajo na gozdnem robu, pa lahko uporabimo tudi pri razvoju drevesnih nasadov na travniku. Zdaj pa prepuščam besedo Aljažu, ki vam bo pokazal, kako to storiti. Kako lahko torej to zaraščenost pa to divjost narave koristimo v svoj prid na kakšnemu takemu travniku? V bistvu imamo zdaj zelo lepo priložnost, ki se bo pokazala čez kak teden, dva, tri, ko lahko mi te travnike pokosimo. Košnjo uporabimo za to, da naredimo take linije iz te biomase, ki jo pokosimo. In potem te linije dejansko tam ruša, se pravi ta travna ruša odmre. Začnejo se pa tudi pojavljati bistveno drugačne rastline, bolj širokolistne rastline, ki jih lahko tudi noter posadimo. In na tak način potem mi dejansko pospešujemo razvoj sukcesije. Se pravi, mi pospešujemo razvoj gozdnega roba na travnik, kot smo videli prej tam, ne? Pripravimo prostor za drevesa, s tem poskrbimo, da bo ta drevesa ful boljše rasla, veliko manj škodljivcev bo, v glavnem koristi je ogromno. Poleg tega pa mi ne bomo, jaz rečem temu, drevo sadili v neko sterilno okolje, ampak ga bomo dejansko posadili v nek ekosistemski nasad. Predvsem pa si mi želimo, da mi tu potem vzgojimo zastirko na licu mesta. Se pravi, da mi lahko potem zastirko uporabljamo, kjer je zrasla. In s tem namenom bomo mi, predno bomo sploh sadili drevesa, v to linijo potem sadili tudi podporne rastline, da se ta linija čim bolj zaraste s podpornimi rastlinami za drevesa. V prvem letu pa lahko celo vzgajamo krompir, buče, bučke, kake bolj široko listne zelenjadnice. Priložnost je ful velika, lahko ustvarjamo ekosistem s pomočjo dreves, grmov, ki nam dajo potem čudovite pridelke, nudijo tudi življenjski prostor, nudijo življenje, stik z naravo. Predno pa seveda mi te linije naredimo, je pa fajn vedeti, kam ta linija gre. Jaz sem tukaj zdaj že gledal in skušal malo že povezovati ključne točke, kakor jim pravimo, ker mi želimo najprej poskrbeti za to, da posadimo vodo. Tako da dejansko gre tukaj za opazovanje, za načrtovanje, da mi določimo te linije, ki so v skladu z vodnim tokom, kar potem omogoča, da drevesa še boljše rastejo. S temi besedami, s tem videom se poslavljam od vas, poslavljam vas skupaj z Danijem, s katerim zdaj sodelujejo, pa bomo v bistvu take tematike čim bolj naslavljala, tudi čim več praktičnih primerov vam dala, tako da, ko bo res čas, da se tole pokusi, da se ustvari to drevesno linijo, bo definitivno padel kak video. Do takrat pa ful lep pozdrav, zelo lepo vabljeni tudi na spletno stran najraste.si, kjer imate tudi možnost v bistvu malo več zvedeti o tem, kaj počnemo, kako vam lahko vam pomagamo na posestvu, pri načrtovanju, opazovanju, izvedbah in tako naprej. Tako da en lep rastoč pozdrav, najraste, pa se vidimo v naslednjem videu.